Na Višji strokovni šoli ekonomske šole Novo mesto so tako že četrto leto zapored pripravili dneve medkulturne komunikacije. Zato smo se podločili iz razloga, ker v poslovnem svetu je čedalje bolj pomembno poznavanje različnih kultur, pridobivanje te kulturne kompetence, kot se temu reče, medkulturne kompetence, zato da se lažje znajdemo, prilagajamo drugim kulturam. V bistvu sem mnenja, da je to odlična ideja oziroma odlična izvedba naše šole, zaradi tega, ker v bistvu dobimo neko, ne bomo samo v bistvu v praksi, si probali, kako zgleda ta medkulturna komunikacija, ampak bomo dobili tudi neko teoretično podlago. Letos so posebno pozornost usmerili na pogajanje in uveljavljanje v ruskem, azijskem in arabskem svetu, o katerem je govorila tudi predavateljica Monika Bračika, kjer je zelo pomembna tudi telesna govorica. Recimo, da ne poznajo besede ne, oziroma te ne zavračajo. In je največji signal za to, da se ne strinjajo s tabo, da pogled odstranijo od tebe, recimo. Dneve medkulturne komunikacije bodo zaključili s petkovimi predavanji o azijski kulturi.